Pozdravljeni, drage gledalke in gledalci. Spremljate družinino božično oddajo. Z nami je Milada Kalezič, priznana dramska in gledališka igralka, ki se ji je ob 49. letu, ko je srečala Jezusa, življenje spremenilo. Gospa Milada, hvala, ker ste si vzeli čas in ste danes z nami. Hvala za povabilo. Povejte nam, gospa Milada, preden ste spoznali Jezusa, ali ste praznovali Božič? Ne, na pravi način seveda ne, ker pač izhajam iz ateistične družine, mislim te moje osnovne. Šola je tudi bila pač taka. Sem pa večkrat, ker je vedno se našel kdo, ki pa je to praznoval, čeprav ne čist zares, kolikor se zdaj spominjam, ampak kot neko tradicijo, ne, sem bila pa povabljena na kar nekaj svetih večerov, sem dobila darilo, potem je bila fina večerja in vedno sem se, ker sem seveda še bila čist daleč od vire, sem se spraševala, zakaj se vedno tako lepo počutim, ne, ko so ti večeri in ta praznovanja, res. In potem seveda, ko sem bila študentka, se spominjam polnočnic v Ljubljani, v cerkvah, v Mariboru, v Mariborski stolnici, tako da, ja, preden se mi je to zgodilo, sem seveda kar dobro poznala ta praznik. Kaj pa v domači družini? Starši so praznovali? Ne, moj oče je bil oficir jugoslovanske armade, član Zveze komunistov, mama tudi. In to nekako ni bilo združljivo, smo pa živeli v Mariboru v oficirskem bloku, to je bil ogromen blok, enih 100 stanovanj je bilo, v obliki podkve, res velik. In tam je bilo vse sorte ljudi, ne, in seveda si marsikaj slišal in se spomnim, da mi je bila največja uganka, ker so govorili, ja, da Božič je, da sta celo dva, naš pa njihov. In to me je vedno intrigiralo, ne, zakaj. In njihov je bil tisti krščanski? Katoliški. Njihov je bil katoliški, naš je bil pravoslavni, čeprav ga niso praznovali, ampak vedno je bila neka pač babica, ki je o tem pripovedovala. Recimo v moji družini je bila samo moja babica, očetova mama, ki je bila vernica, ampak pač kot ženska v tej moški črnogorski družbi ni smela kaj dosti posegati v te brezbožne pogovore in se je spominjam, kako je vedno, če so pač moški govorili res kaj že preveč težkega na to temo, je vedno stala za vrati, križala se je in nekaj mrmrala v sebi. Verjetno naj jim dragi Bog odpusti, ne. In kako se je potem pravzaprav zgodilo, da ste prišli do krščanstva? Ja, to je bila res dolga pot. Nekako se mi je zdelo že kot ne vem, mladostnici, dijakinji, da je od vseh religij krščanstvo nekako najbolj komplicirano, jaz sem imela ta občutek, da je tu toliko oseb, ker recimo povsod je bil Bog kot ena oseba, tu je bila pa Sveta Trojica, potem svetniki, angeli, Marija in vedno se mi je zdelo, da enostavno se ne bi mogla prepričati, kaj se tu dogaja in sem si sam rekla, da to nekako ni za mene. Verjela sem oziroma želela sem si verjeti, da bi ta Bog bil, ta edini. No in potem pri 34-ih sem se prvič obrnila na njega, zavestno, sem bila res v eni težki situaciji in sem začutila, da ne samo, da mi je izpolnil to željo, kar je bilo res neverjetno, ampak imela sem blazno močno občutek te prisotnosti Božje. Ne? In to se je zgodilo v cerkvi svetega Daniela v Celju. In tam je, ko stopiš noter, da ne bi pihalo, ko se vrata odpirajo, je tak steklen del. Ne? No in ker sem se nekako bala tega mraka, nikogar ni bilo v cerkvi, sem klečala tam pred tem steklom in gledala potem daleč je bil ta oltar in vse te podobe. No in me je uslišal in sem čez dva dni prinesla res en lep šopek vrtnic, takih res lepih. In sem ga hotla položiti ja na tla, kjer sem molila in je prišel čisto slučajno, nikogar ni bilo en duhovnik in je rekel, vodo potrebujejo, naj bom nesel na oltar. Ne? No in potem počasi seveda me je zanimalo,
sem si upala potem naslednjič stopiti noter, ampak sem sedela v zadnji vrsti, če bi slučajno, ne vem se kaj zgodilo, in potem nekako vedno bližje. Potem se, in to je trajalo 12 let. Do glavnega razodetja, ko mi je ta edini, neznani, ki me je v bistvu ves čas usliševal, poslušal, čutila sem, da me posluša, da je tu, da je z mano. In bila sem radovedna, kakšen je, in sem zelo brala knjige, pač o religijah, ne, in zanimivo, ne, naj mi dragi Bog odpusti, krščanstvo sem vedno preskočila, ker se mi je zdelo pretežko in da ne razumem ničesar, ne. Potem pa še Sveto pismo in Stara zaveza, Nova zaveza, apostolska dela, zdelo se mi je, da razodetje, to je bil vrhunec, če sem včasih, ne vem, slišala kje, ampak obenem je to njegovo ime spremljalo vse življenje, ne. Moj najzgodnejši spomin, mislim, da sem bila stara 3 leta, je iz Celja. Tam smo takrat živeli in me je morala sosedova, ker smo se z njimi zelo intenzivno družili, bili so Slovenci, peljati za Božič v cerkev in jaz sem tam videla jaslice. Prve v življenju, bile so takšne majhne kot te, sem, da so še bile ene ovčke in jaz sem iz Črne gore poznala prave te živali, ne. In se mi je zdelo nenavadno lepo, da je to kot en, ne vem, kaj sem si mislila, prizor ali kaj, in sem se hotela dotakniti, ampak je bilo steklo vmes, en tak kot steklen odrček, ki je bil osvetljen, res čarobno. Zelo dobro se tega spominjam in spominjam se nekega gospoda, ki je klečal. To sem tudi videla prvič v življenju. No in potem me je to nekako, kar naprej so se ponavljala, ta navides mimo grede srečanja z njim, ne. Ko sem že bila študentka na Akademiji v Ljubljani, se recimo spomnim zelo enega filma ameriškega, samo te scene, ko sta fant in dekle in on njo v enem trenutku vpraša, povej mi samo nekaj, ali viruješ v Jezusa Kristusa? Vem, da je bila dolga pauza, mislim, da je bilo scen, da ona ni odgovorila ničesar, samo gledala ga je. In potem se spominjam, ko sem šla domov, kakšno vprašanje, ne, tudi mene je zadelo, kaj bi jaz odgovorila. Zdelo se mi je, da ne bi imela poguma, da bi recimo rekla ne. Ker se mi je vedno zdelo, saj ne vem, vse je možno, tile, ki hodijo tja, vejo, zakaj hodijo, jaz pač ne vem, ne bom se, ne vem, spotikala zdaj ob to, ampak spominjam se tega trenutka, da kaj naj bi rekla. In vem, da sem se v bistvu bala obeh odgovorov, da bi rekla ja, se mi je zdelo, ne vem, to ne moreš, vprašanje, če je to res. Da bi pa rekla ne, tega sem se pa zelo bala. In v bistvu se ne bi nikoli upala reči, ne, in sem si mislila, Bog ve, mogoče pa nekaj leje, ne. No in seveda potem leta minejo, ne. In šele pri 49. Božični dan je bil pomemben trenutek za vas takrat, kaj ne? To je bil pravoslavni Božič, 7. januar. In moram reči, kako se je to pripravljalo, kako je bilo v bistvu moje srce trdo. Ne? Meni potem, ko se je zgodilo, sem jaz njemu seveda temu neznanemu zastavila ogromno vprašanj, pa zakaj šele zdaj? Zakaj nisi tega prej naredil? Zakaj sem se morala toliko namučiti? Ampak tako kot pravi Julien Green, francoski pisatelj, včasih mora Bog komu zlomiti srce, da lahko stopi van. No in to se je meni zgodilo, bila sem v neki taki zgodbi in res sem se morala na koncu, ne vem, čustveno razleteti in potem sem bila verjetno sposobna razumeti to logiko, ki je seveda neverjetna. Ne? To je logika ene take, ne vem, niti besed ni, da bi opisal, ene take milosti, nežnosti, ljubezni, vsega, lepote, da enostavno nimaš pravih besed, ne, ne moreš o tem govoriti, ne, kot to res, to kraljestvo ni od tega sveta, to se prepričaš ogromno krat. Prijateljice so vam takrat rekle, da se vam najbrž samo dozdeva, da imate bujno domišljijo. Ja, to me je skozi spremljalo, veš kaj, ti si igralka, ne, ti tako si z lahkoto predstavljaš to pa ono, pa jočeš na odru, pa ne, tak ti si nekaj tu zdaj, ne, si namislila, ampak meni je bilo potem na koncu nekak najbolj najverjetno, kako to pa, toliko ljudi sem poznala, ne, ogromno ljudi kot igralka, ampak da nisem poznala nikogar, ki bi mi rekel, ker smo se pogovarjali, ne, imela sem težave, vsi so
bili seznanjeni s tem, kaj pa vem, da mi je težko, da se ločujem, da to ono, da zelo trpim, da ne. To, ko se začne dogajati, vsi vejo, ne, pač ta najbližji krog. Ampak da ni bilo nikogar, rekli so vse sorte, pojdi tja, poskusi to, daj to, daj ono, ampak nikogar ni bilo, tako kot jaz danes rečem včasih direktno komu. Ampak seveda počakam, da je že zelo hudo. Tebe lahko reši samo Jezus Kristus. Ne, če hočeš, da sem iskrena. Samo v tem imenu je vstajenje iz vsake situacije. Sploh, če si od bolečine že čist mrtev. Ne? In to seveda vsi doživljamo. Ne? Tako da, zanimivo, da nikogar takega nisem poznala, ki bi mi to rekel. Ne? Ogromno ljudi, pametnih, šolanih, ne vem, potovali so, ampak in potem seveda, ko sem sama rekla, jaz se bom dala krstiti, jaz virujem, kaj je to naenkrat, zakaj si si zdaj to? Si si čisto v redu živela do zdaj, ne? No, jaz sem seveda, mi je bilo jasno, da nisem v redu živela, ne? In seveda hvala Bogu, ne? Tako da ravno tudi to vaše povabilo jemljem kot mojo priložnost, da se spet in spet zahvalim za to milost. Ali je življenje Milade Kaležič pred krstom in po krstu precej drugačno? Ja, seveda zdaj na zunaj, če bi nekdo gledal, ne, ni. Pač vsi hodimo v trgovino, gledamo televizijo, kuhamo, skrbimo za svoje otroke, ampak v notranjosti seveda popolnoma. Popolnoma drugačno. S tem seveda, da se pa reče nenadoma, ona hodi v cirkev. Ne. To je ta glavna razlika, ona hodi v cirkev. Potem pa so pač čakali, da bom nehala, kao, ne, sej. Itak je, kar je bilo res, ne, je že bila žrtev nekih, ne vem, teh idej, nekih duhovnih praks, modernih, ne, se jih je držala kakšne 2-3 leta, potem pa je bilo konc, ne, in so rekli, tokrat bo tudi tako, no, ampak hvala Bogu, tokrat ni bilo tako. In zadnji sem ravno brala sem komentar k enemu od evangelijev in piše za Zaharijo pa Elizabeto, hodila sta v pravičnosti. In potem je komentar, da ta beseda je dubleta in pomeni semitizem, hodila, živela, je isto. In potem sem premišljevala, ne reče se, hodi v cirkev. V bistvu, če bi pa rekli, živi v cirkvi, je pa res to tisto pravo. Dejansko živim v cirkvi, ne samo, da hodim tja. Ne? Cirkev je moje življenje, vse, kar meni pomeni, je tam. Poleg tega, da seveda doma pač, ko si sam, to ja, ne? Ampak dobro, tega nihče ne vidi, ko moliš sam, ko bereš vse te reči, si sam, ampak to, da pa pač si v cirkvi, to pa potem pač vejo vsi, ne. Ampak kaj je tista kvalitativna razlika v življenju? Kvalitativna razlika je seveda ta, kar si vedno iskal vse svoje življenje. Tudi v enem komentarju sem prebrala, najdeš končno točko orientacije, ki je nepremagljiva, ki je absolutna. In potem seveda karkoli te teži, to je skozi to prizmo. Ti enostavno veš, kaj je tvoja resnica zate, kaj je resnica, kje je pot. Potem seveda, če ti ni jasno, hvala Bogu, imaš, so zakramenti v cerkvi, sploh zakrament spovedi, ta me je zelo očiščeval vsa leta, to moram povedati, ker si seveda zgubljen in recimo jaz, ko sem stopila v cerkev, so sam strmeli, kaj sem pripovedovala, ne, kakšna zmeda je to bila duhovna in taka. No in potem ravno skozi zakramente, predvsem zakrament spovedi, evharistije, obiskovanje bogoslužji, se tvoja duša očisti in počasi napolni z Božjim duhom, ki ti ga skozi vse to poklanja. Prej nekje ste zapisali, da je bil prej v vas duh smrti, potem pa je bil v vas sveti duh. Ja. Recimo, ni slučaj, da ko sem potem leta 2003 prvič v življenju bila pri pravoslavni liturgiji, ko sem ugotovila, da virujem, da se mi je zgodil čudež, in sem vprašala, kje se zbirajo, je bila zgodba evangelijska o ženi, ki jo je Satan za 18 let priklenil
na verigo. No in potem, ko je bral duhovnik to priliko iz Evangelija in potem, ko jo je razlagal, sem rekla, to sem jaz in res sem bila v tistem trenutku jaz. Ne? Ne, in recimo v komentarju je pisalo, ta ženska ima duha smrti v sebi. Ne? To je tisti strah pred smrtjo, ki nas pač res drži v šahu. Ne? Ker samo v Jezusu smo lahko zares. Ne? To ni tisto, ne bojim se. Ne? Vse so tu taki ljudje. Ne? Meni so rekli, meni ni treba iti, jaz se ne bojim. Ne? Sem to je nekaj drugega. Jaz ne samo, da se ne bojim. Jaz vem, da mi podarja večno življenje, da to gre naprej, da smrt ni konec. Ne? Ker meni tisti, ki mi včasih reče, jaz se smrti ne bojim, ne? Za njega je smrt konec. Sem rekla, za me pa ni. Ne? Kako so vaše spreobrnjenje sprejeli vaši starši? Ja, začudeno, ne? Začudeno. In moja mama mi je skušala pomagati in je rekla, veš, ti si zdaj v teh letih, imaš ne, hormonske težave, pa ločena si, pa tvoja hči je šla študirati, sama si ostala, ne, pa nekako iščeš neko tolažbo. Ne, in seveda jaz jim nikakor nisem mogla razložiti, da seveda iščem tolažbo, ampak da tega nisem našla jaz. Ampak da mi je to podarjeno, ne, o, to je nekaj, kar enostavno ni njim razumljivo. Bilo, no ampak potem počasi minajo leta pa vidijo, da tu pa nekaj je, ne. Potem pa počasi, mislim, se spomnijo, da so oni kot otroci pa tudi praznovali. Ne, in ti potem začnejo pripovedovati, ne. Recimo zanimivo je, da je moj oče umrl pri 92-ih in se je pri teh letih spomnil, da je on praznoval enega svetnika, je rekel, en teden po Ilin dan je sveti Ilija, prerok Elija, kjer v črnogorskih planinah so vedno, reče se, sabori. Se narod zbere in to so taka velika slavja, vsi se srečajo. Ne? In je rekel, en teden po svetem Iliji sem pa jaz praznoval sveto petko. Jaz sem rekla, kako? To je naša slava, ki je 27. Oktobra. Ne? In grem gledati v koledar in je bila res. Sveta petka Trnova se imenuje, ne. In se on, veste, koliko let je to, ne, in se potem ljudje se spomnijo teh stvari, ne, tako da ne bom zdaj predolga. Na koncu jaz vem, da so jo sprejeli. Dva dni pred smrtjo me je oče vprašal, da je že bil seveda čist nepokreten, ampak zelo bister v glavi. In me je vprašal, a ti moliš za me? Jaz sem rekla, ja, za te prvega, viš, kako ti je hudo. Pa ne sem jaz, cela cirkev moli za te. In je že imel res tisti pogled, ne, malo onkraj. In je rekel, dobro, dobro. Tako da mi v bistvu ne vemo. Ne. Jaz mislim, da so takrat, kolikor sem gledala, ne, in oče in mama sta umrla doma. Mi trije smo skupaj živeli. In potem sem spremljala teto, strica, pa še nekatere druge ljudi. Mi v bistvu sploh ne moramo vedeti, da se tisti zadnji pogovori dogajajo v teh trenutkih, ki nam več niso dostopni, in da se v bistvu tu zgodi ogromno spreobrnjen. Ampak mi tega več ne moramo ne opaziti, ne zvedeti. To je res med tistim, ki odhaja. Recimo, moj oče pol leta preden je umrl, je še bil v bolnici v Mariboru, ker je ga zadela možganska kap in je videl, ne, da je star 92. Človek ve, kaj se bo zgodilo. Ne. Se je bil vojak. Ni imel tega problema, tudi ni se bal smrti. Ne. Ampak recimo, če ti nimaš vire, je potem pred tabo črni nič, ne, in tega se ustrašiš. In potem taki ljudje začnejo noreti, tako je njegov brat. V Črni gori umrl, mi je moj brat pripovedoval, ker je bil pri njem. In je on tudi začel noreti v bolnici. Mi je rekel, naj grem v Črno goro, naj mu prinesem iz neke pečine puško, da tokrat bo pa vse pobil, da to pa je edini način, da se on reši in seveda čist noro. In potem sem rekla mojemu duhovniku, ne, pravoslavnemu, kaj naj naredim, če bo to vsakič tako bo grozno, ne, ker me je naganjal, pojdi, če ti rečem, upiju, ne.
No in je res prišel, so ga odpeljali v neko, nek kabinet, ga je spovedal, eno uro in pol, mazilu, obhajal in od tega trenutka do dneva smrti je bil bister, popolnoma. In sem lahko si pogledala od blizu, kaj mu Bog podarja. Naj moja mama, jaz sem skozi govorila, kako ga Bog gleda, da čutim, kako je z njim. Pa je rekla, kako lahko to rečeš, če pa je nepokreten, je nič ni boljše. Sem rekla, ne duhovno vidim, kaj mu je podaril. Ne, da ta norost, ta strah, ta zmeda počasi zgineva. In umrl je popolnoma mirno, z nasmeškom. Čist sam glavo je dal na slonu in... Velika milost. Ja. In pokopan cerkveno v Črni gori, ne. Vsi so se, sorodniki recimo, so takrat bili zelo začudeni, so rekli, pa on jo je oficir, kaj je to, kaj je to. Sem rekla, glejte, ne veste, mi pač smo se spet vrnili k Bogu in na koncu pogreba so se že velik del sorodstva križal. Vi ste dejavni v pravoslavnem občestvu v Mariboru, obenem pa tudi se udeležujete katoliških prireditev. Pa me zanima, kako pravzaprav združujete oboje? Pa nekak srce nima problema s tem, ne? Srce ve, to je enostavno en občutek neke topline, ljubezni do Boga čutiš. Moja hči recimo potem, seveda jaz, ko to je bil moj tudi prvi kot neka naloga, ker ona ni bila krščena, jaz je nisem v tem vzgajala in seveda sem ravnala in pač dokaj histerično, da naj se da krstiti. Sem govorila, sej čisto vseeno, če veruješ, sam daj se krstiti, boš potem, se bo zgodilo, jaz ti bom povedala, ne. In je rekla, da pač bo to sama uredila, naj neham in mi je bilo prepovedano govoriti o tem. No in potem čez 2 leti se je res dala krstiti in je v bistvu kviri, je pomagal njen takratni fant, zdaj mož. Tako da se je pri 25 krstila, rekla je, da čuti, da je Slovenka, da pripada katoliški cerkvi, tako kot njen fant. Moja vnukinja Klara je seveda tudi končno otrok, ki mu je položena vira v zibovko. In tako da jaz recimo dobesedno ne opazim, kdaj sem v tej oni, kdaj je slovensko, srbsko ali kako drugače, sploh ne opazim tega. Pravzaprav živite ekumenizem doma. Dobro, tu nekateri naši malo živimo ga, absolutno. Ne? Jaz pač rečem viro, ker vira je ena. Ne? Postanejo malo nervozni, ne? Ko to omeniš, ker mislijo, da jaz zdaj tu kot neka, da delujem. Ne? Ampak ne, jaz pač sem samo navadna gospodinja, mama, ki moli, ki hodi tja, hodi sem. Mene Bog uslišuje, ali stojim pred kipom Lurške Marije, ali pred našo ikono, ne čutim nobene razlike, ne? Vedno se obračam na njo in vedno je to ista milost. Imate s svojimi nekdanjimi soigravci še kaj stikov? Kako oni zdaj gledajo na vašo pot, ki ste jo prehodili? Simpatijo. Moram reči, da imam krasne res svoje igravce. Ker Maribor je majhno mesto, dovolj je, da greš na kavo, boš srečal pol teatra. Ne? Tako da se srečujemo, tudi malo družimo. Vedno so imeli razumevanje zame. Mislim, da zaradi tega, ker so začutili, da je to iskreno. To so mi tudi rekli, ne? Jaz recimo, zato sem tudi lahko, sem z velikim veseljem misionarila, nekaterim gnjavila sem jih kar naprej, podarjala sveta pisma, ikone, podobe, ko so potovali, so oni meni začeli prinašati. Jaz sem rekla, ja, komu je pa posvečena? Joj, zdaj grem na internet gledati, komu je. Jaz sem rekla, to, ko potuješ, ta te čuva, a veš, ti sam rečeš temu svetniku, angelu, ne? Bodi z mano vso to pot in boš videl, da je s tabo. Tako da imajo razumevanje za... Zelo pomemben trenutek za vas je bil prejem Borštnikovega prstana leta 2011. To je nagrada za najboljšega igralca oziroma igralca v Sloveniji. In takrat ste to ob tej tisti priložnosti ste pravzaprav javno izpovedali svojo vero.
Rekli ste, brez njegove milosti ne bi bila tukaj, kjer sem. Ja. Rekli ste tudi, verujte evangeliju, Bog vas ljubi. Ja. So bili morda takrat tudi negativni odzivi? Verjetno, da so bili, ampak do mene niso prišli, ne. Edini, ki je bil, sem bila zelo začudena, ker je bila ena moja prijateljica iz gimnazije, s katero sva nek del te poti, ko sva iskali obe Boga in pač ta smisel, ne, hodili skupaj in sem jo srečala v fojeju, sem rekla, je bilo malo preveč, ne, se ti je zdela. Ja, mislim, da ni bilo prav, ne. No, to pa me je razočaralo, ker sem mislila, da bo rekla, ne, kje pa, lahko bi še več, ne, in to. Tako da ne vem, ja, verjetno odzivi so bili, kaj pa vem, razno razni, ampak na koncu je bilo vse dobro. Vi pravzaprav zelo radi poveste, da verujete, da je Jezus prišel v vaše življenje. To zato zelo rada povem. Jaz recimo sem hvaležna oseba. Ne? Jaz recimo, če bi me vi zdaj vprašali, kateri profesori, kateri sošolci so meni naredili nekaj dobrega. Za tiste, ki ti naredijo slabo, itak vemo. Ne? Te reči ne pozabiš hitro. Ampak jaz se zelo spominjam, kaj so mi ljudje naredili dobrega. Torej, kako bi lahko zamolčala res tako neverjetno stvar, ko je res šlo, ne vem, živeti, umreti, sploh ne najdem pravih besed, res mi je grozil totalni propad. In je bilo meni, seveda, to zdaj težko drugega prepričati, jaz to vem, jaz lahko samo govorim o tem, ampak jaz sama vem, mene ni moč prepričati, da ne vem, se mi je zdelo, da je to ali pa nehaj. Ne. To je moja hvaležnost v bistvu, ne. In mi je rekel en moj starejši soigralec, en v redu človek in vse, mi je rekel enkrat tako nervozno. In rekel, veš, vse te poslušam, vse je v redu. Vse lepo zveni, prepričljivo. Ampak eno stvar mi povej. Kdo te je pooblastil? In zdaj seveda, jaz mu ne morem reči, on me je pooblastil, ne, ampak on me je pooblastil, jaz to tako doživljam. In seveda samo molim Boga, da ne vem, da bo tako ostalo, ker se veste, nikoli ne veš, kaj se ti bo še pripetilo, ker včasih se le malo zamaješ, ne v tem, to se mi zdi, da meni, da vire ne morem, to je bilo tako močno, tega ne morem zgubiti nikakor, to je nemogoče. Možno pa je, da bom, ne vem, da dobiš željo, da pa pač utihneš mogoče, ne. Se tudi preroki so, ne, so imeli obdobje, ko so molčali. Prej sva govorila o tem, kako ste Božič praznovali pred spreobrnjenjem. Kako pa ga praznujete zdaj? Joj, na vse sorte se mi dogaja, to vam moram reči. Moje življenje je res. Ker, ko sem ga začela praznovati, ga nisem imela s kom. Zdaj sem vedela, da je to moj praznik. Ampak kam naj grem? Oče in mati sta me že itak gledala, če bi jaz prižgala kakšno svečo, pa začela s kadilom po stanovanju, sta se kar zaprla v svojo sobo. To je zgledalo za njih strašno. Ne? In potem nisem imela volje i domov. Tako da zame je bilo vedno največje praznovanje bogoslužje v cirkvi. Hvala Bogu, da jih je bilo dost pri nas, pravoslavnih. Pa lahko sem šla še v katoliško, pa tja. Tako da sem bila v bistvu tiste praznične dni kar naprej po cirkvah in sem se počutila super, lahko sem točno to, kar čutim, je lahko bilo. Potem pa seveda je bil sveti večer, pa ko sem imela malo pauze tam v naši cirkvi, je pa blizu en bife na eni bencinski črpalki, ki je zelo blizu naše cirkve in sem pač tam pila čaj. Ne? To se je večkrat zgodilo, potem prvič sama, drugič s prijatelji sem jih prepričala, da pač ni nič slabega, če gremo. Do naslednje molitve, ki je bila ob 9. Potem pa seveda počasi seveda doma, ne, sem to, ta praznik upeljala in tako da zdaj včasih praznujem katoliškega pri hčeri, potem mojega, rečem, pri meni in prijateljih, vse sorte se dogaja. Vedno me kdo povabi, ne, ker zdaj živim sama. In
v bistvu večkrat povabi kdo mene, kot povabim jaz koga. Nekateri Božič doživljajo kot nekaj precej sentimentalnega ali morda celo sladkobnega. Kako pa vi doživljate Božič? No, jaz seveda ga doživljam, zdaj da ne bom pretiravala, ker že ves čas o tem govorim, kot zame je to seveda globok praznik, čas velike milosti, nežnosti, hvaležnosti, vsega, ne, odnosa z njim, zelo globokega odnosa z njim. Zdaj seveda ratev je sladkoben, pa dobro, jaz mislim, da ni nič slabega v tem. Ne. Pač kolikor kdo zmore, ne, če drugega ne, pa piškoti, pa von po cimetu, tudi lepo, pa lučke, pa mislim, da ni nič slabega v tem. Ne. Sej, so to tudi lepi trenutki, pa mogoče pa mimo grede, pa le kdo ujame še kaj globljega. Ne. Tako da, ja, ta praznik ima res ogromno oblik, ne, ampak tista prava, ne, tega božjega darila, ki smo ga deležni, recimo pri nas pravoslavnih pozdravimo, je božični pozdrav, mir božji, Hristos se rodi. Ne. S tem rojstvom pride nebeški mir, nam je podarjen ljudem na zemljo. Ker v bistvu to, kar sva se prej pogovarjala, kaj nas najbolj uklepa v neko duhovno suženstvo, ravno strah pred smrtjo. In to je začetek te zgodbe. V bistvu prav ni človeka, ki ne bi iskal miru. Seveda. Kje ga pa vi najdete? Ja, seveda, v prvi vrsti ga najdem v cerkvi, v molitvah, bogoslužju, branju svetega pisma. Zelo rada imam naravo. Recimo pred spreobrnjenjem sem se lahko sprehajala res ure in ure tam okrog Celja, da je že bilo preveč, ne, so vedno rekli, so te srečali tam, ne vem, v unem gozdu, v tem gozdu in si tako globoko v mislih, da ti rečejo dobro dan, pa nič ne slišiš, ne. Tako da ja, narava mi ogromno pomeni, ne, tudi tam ga čutim, to njegovo lepoto. Povsod v bistvu, ne, v teh odnosih prijateljskih z ljudmi, ne, se dovolijo, da greš na kavo z nekom, jaz recimo zelo rada hodim. Ne, na jugu rečemo, da si kafanski človek, to sem jaz absolutno, ne. Tako da zelo rada grem in tudi se bomo vedno dotaknili tudi tega, ne. Ni noben pogovor, noben kraj ni problematičen, da bi človek spregovoril, ne, o bistvenem. Kaj vas pa najbolj nagovarja pri Jezusu? Pri Jezusu seveda to, da je Božji sin, da se je spustil k človeku tako blizu, tako nekako nedopovedljivo. Sej, bolj ko berem, bolj ko molim, premišljujem o tem, vidim, kako je to še vedno popolnoma težko razumljivo in doumljivo. Tako kot pravi, ne, kot je zapisano potem, ko bomo odšli. Kar oči, oko ni videlo, uho ni slišalo in kar ni prišlo v človekovo srce. Se pravi, nekaj takega, kar si sploh ne znamo predstavljati. To je njegov svet, njegovo kraljestvo. Ta del, ki ga tu doživljamo, je en manjši del. Je nek, ne? Se pravi, nekaj nepredstavljivega. In v bistvu to ves čas čutiš, da je nekaj nepredstavljivega. Da je on sam to kraljestvo, ki je... Prej sva govorila o miru, ki je zelo pomembno sporočilo Božiča, ampak so v teh časih se na nek način vsi srečujemo z agresivnostjo, z grobostjo. Kako se vi odzivate v takih situacijah? Ja, tako kot vedno, v vseh, v zatekanju k njemu, ne. Jaz vem, da je tam vse in to je ta moj mir, ne. Vse je rekel, svoj mir vam dajem. Ne dajem ga, kakor ga daje svet. In to je to, to je bistveno. Jaz recimo v vsej tej norišnici, da tako rečem, ki pač trenutno vlada, ampak gledajte, bolj ko premišljuje, se v bistvu vlada celo človeško zgodovino.
vedno je nekaj, kar je popolnoma noro. Recimo, mi nismo doživeli teh svetovnih vojn, ki so jih moji starši recimo doživeli, ne? Je pa to tako ali tako se vidi neke vrste vojna na drug način, ne? Ker tista bi bila verjetno pogumna, malo preveč tudi za tiste, ki bi jo z veseljem povzročili. Ne? Tako da, kdo ve, ne? Kot pravi Borges, znan pisatelj argentinski, ki ga imam jaz zelo rada, celotna človeška zgodovina je dialog dveh, ki različno mislite. In to je pač treba sprejeti, ne moreš nič, ne. Težko je koga prepričati, edino, kar lahko narediš, je to, kar delamo, da moliš. Moliš zase, za svet, za ljudi, ki jih imaš rad. Jaz recimo, ko slišim, ne vem, ko mi nekdo nekaj pove, pa vem, kako je to zelo narobe, kako rine v eno smer, ki ni prava. Ne morem nič, jaz ga ne morem. To so pregloboki nesporazumi. Bilo bi še slabše, če bi jaz recimo v tem trenutku mu začela nekaj razlagati, ne, to zadevnega. Tako da res lahko sam prižgem svečo zanj v cerkvi, da ga res dragi Bog pogleda in... Ko molite za druge, ali kdaj vidite tudi sadove svoje molitve? Ja. Vedno. Res, to je pa posebna milost. Tako da v bistvu zelo nek... Celo sem prišla do tega, da o tem sem se pripričala, da za nekatere ljudi ne molim, ker sem se jaz tako odločila. Ampak ker jih Bog mi je rekel, jaz ga kličem, ne. Vidim, tako se stvari dogajajo, da v bistvu tudi to ni od mene, ne. In zato tudi ne rada govorim komu, ne, jaz molim zate, ne. Sem pa zelo dala skozi krene težke stvari, ne. Tako da zdaj malo pazim, do koga sem res direktna, recimo, čeprav je seveda vse bilo produktivno, ne, ampak bilo je zelo težko. Tako kot je pisano, pazi, ne, če želiš potegniti koga iz ognja, da tebe ne ožge, ne. Je bilo kar mučno in težko, ker pri nas pravoslavnih to radi poudarjajo. Tudi jaz sama sem to doživela, to se imenuje krštenska kriza, se pravi, meni so se takrat začele, ko sem se krstila, dogaja tako težke reči, ne, pa sem rekla, kaj, to se zdaj zmenuje še slabše, ne, kot je bilo. Pa mi je rekel moj boter, ne, ki je res zelo v viri, krstni, je rekel, glej, ti si še včeraj plesala, tako kot so temni duhovi igrali. A misliš, da te bodo kar spustili, tako odkorakat? Veš, kakšna borba za vsako dušo. Mi, če bi lahko to videli, bi popadali samo v nezavest. Kakšna borba je to med duhovi za vsakega. No in to sem, ne dosti krat, ker je bilo res pretežko, ampak to sem doživela, ne, ker sem pač s preveliko lahkoto nekomu rekla, ti moraš tja, moraš se krstiti in potem je bilo, sam hvala Bogu, da se je dobro končalo. Se pa je, ja, dobro se je končalo. Praznični čas je za nekatere zelo težak. Morda zato, ker so osamljeni ali pa ker v njihovi družini ni vse tako, kot bi moralo biti. Kaj bi jim povedali? Pa jaz sem bila ogromno krat osamljena, nesrečna, ne vem, zdelo se mi je, da nimam na svetu nikogar, ne. In dejansko, če bi jaz lahko bi res rekla tem ljudem, res moral bi vedeti, da te gleda, da je s tabo. Sem pojdem v tudi ti, vsaj malo naproti. Vsaj ne vem kaj, mogoče nekomu je lažje doma prižgati svečo, ali ne vem, vsaj malo prebrati iz svetega pisma, karkoli, ali ne vem, različni so ti, ne vem, ti, kako bi rekla, ti ne recepti, ampak na sveti, ne, ampak če bi lahko, ne, bi jim rekla, nisi sam, nihče ni sam, ker je res za vsemi. Vse nas čaka. Na nas je, da naredimo ta korak. Tudi, ko si sam, ne vem, ampak zanimivo je, da sem ogromno krat, takrat, ko sem jaz sama bila zelo osamljena, ko je res bilo moje življenje čisto v franžah pa to, da sem pa včasih začutila nek, mi pravoslavni rečemo blagodat, in to se mi zdi lepa beseda. Blagodat. Neko blago darilo, nek blag občutek,
da pa ni tako grozno. Tebi se zdi, to je konec, to je... Ne, in vedno neko, in ta je bil res od njega. Res od njega. In če bi lahko, bi vsem rekla, tu je okrog vseh nas, ne, sami pa tudi moramo malo nekaj, ne vem, kolikor kdo zmore, ne. Ampak nihče ni sam. Definitivno ni nihče sam. Kako vi molite, Milada? Jaz seveda, ker sem tako pozno začela to svoje cerkveno življenje, sem zelo obdržala neke svoje osebne pogovore, ki so seveda potem se izkazali za tudi malo smešne, ne? Ker jaz še nisem vedela, da on vse vidi, vse ve o meni, da ve tudi tisto, kar jaz o sebi ne vem, ne? Tudi to se je pokazalo. In sem mu takrat še tiste leta dopovedovala, veš, to je tako, to, ne. In tako da mi je malo mogoče še ostalo tega naivnega govorjenja, ampak seveda potem so tu cerkveni obrazci, ki so absolutno krasni, ker ti si včasih v, recimo v takšnem stanju, da sploh ne moreš tako reko, ne moreš moliti, ne moreš govoriti, nič, ne moreš se pogovarjati z njim, ne. In takrat so ti obrazci zelo dobri. Ne, mi jih imamo, pač povsod so in v katoličstvu in v pravoslavju in to je zelo dobro, ne. To recimo rečejo, kaj je to tam žebrate. Ja, na videz to zgleda, da žebramo brez veze, ampak to vse čisti dušo, dušo čisti. Ne, da bi ti vedel, kako ti jo očisti, da prideš, ne, kot smo se prej pogovarjala, do tega miru, ne, da potem si sposoben, ne vem, razumeti, kaj pravzaprav, kako, da vidiš stvari največ tako črno, kot si jih, ne. Tako da, imam pa seveda najraje, zelo rada imam, poleg osebne molitve pa bogoslužja v cerkvi. To pa se mi zdi nekaj res predvirje nebeškega kraljestva, so meni bogoslužja cerkvena. Meni je dovolj, da sam slišim petja, malo, in jaz sem, se mi zdi, že v nebesih. Enkrat sem imela z mojim duhovnikom, jaz spojem, jaz sem kot zbor, on je ob sobotah, ko je, mi rečemo, za upokojena liturgija, za tiste, ki so odšli, pa ne vem, zakaj ljudje nekako zelo ne radi, mislim, ne hodijo dost na to liturgijo. Jaz sem pa se krstila na ta dan, to je v bistvu dan spomina na pokojne, in tisti dan so bile zadušnice, ko sem se jaz krstila in meni se je zdelo čudno, no ampak se je potem izkazalo, da je simbolika prava, ne, ker sem res vstala, me je dvignul od mrtvih, sploh duhovno mrtvih, tako da imam rada te liturgije. No, enkrat sva bila sama in je on rekel, a bova imela liturgijo, nikogar ni, ne. In jaz sem čist kot en otrok, kako nikogar ni, cerkev je polna, je rekel, kje? Jaz rekla, angeli, svetniki, vse polno, ne. In potem mi je rekel, ja, seveda, imaš prav in sva imela sama. In potem se je kar nabralo enih ljudi, ne. In potem sem nekomu rekla, ne, pa je rekel, ti si tako resno. Ja, pa ne samo angeli, pa svetniki. Veš, kakšna žalost teh duš, ki čakajo, da molite, da molimo vsi za njih, da se jih spominjamo, kakšna žalost, če bi vidva kar šla. Te duše čakajo, ne. Ne, in kmalu bomo mi tudi v tem položaju in kako lepo, če bo za nas tudi, ne, kdo molil, tako da, ja. V pravoslavju je zelo pomembna priprava na Božič. Imate adventni post. Kaj vam pomeni ta spokornost? Pa ogromno mi pomeni, sicer, no zdaj, ne morem se hvaliti, ne, da se vedno tako zelo držim vsega tega, ne. Vem, da je bilo enkrat, ker pač živimo v katoliški deželi, pa vedno ima nekdo rojstni dan, ko imamo mi post, pa seveda se spodobi, ne moreš zdaj reči, mislim, tam, ko je en, ne vem, ne morem, ne bom tega, ne bom ničesar, ne, pa lahko, malo seveda, ne, je rekel, imamo blagoslovljeno, da tudi, kar ni postno, če je taka zadeva, ne, košček torte, no pol, ampak da pa je treba to povedati potem pri spovedi. No in jaz povem, sem rekla, pač moj brat je imel rojstni dan, ne, pa rekel, vse smo rekli, ne, košček torte, jaz rekla, jo, oče, jaz sem pojela pola torte. No, tako da se seveda ni, ne držim z lahkoto, sicer je kakšno leto, ko, kot bi se reklo, sem pridna, ne, pa moram reči, da so sadovi takoj, res, enostavno, če se z lahkoto, ne, če se odpoveš, če se navadiš, da se odpoveš hrani, se potem počasi
nekak ti je tudi lažje, da brzdaš svoj jezik, da brzdaš neke grde misli. To kar gre kot ena snežna kepa. Ne? In vidim, recimo tisti pri nas najbolj zagreti, vedno mi se med sabo sprašuje, no jaz nikogar ne, ker nisem med najbolj te pridnimi, pa reče, jel postiš na vodi, se pravi vse, to so neke potem, jaz mislim, neke jedi neokusne, ne, neke čorbe, brez olja, brez tega moja mati mimo grede, ko je videla, kaj kuham, je rekla, da kuham, kot da je vojna. Ne. In se sprašujemo, kaj na olju, na vodi, ne? In jaz se najrada tega, ker ne morem na vodi, res, ampak včasih pa sem in vam moram reči, to je res neverjetno. Neverjetno, kako ti, res je, kot pravijo, molitev telesa. In tu se vse začne, ne? Čeprav zdaj lahko povem eno iz našega cerkvenega izročila, še v začetku, ko so bili svetniki v puščavi, tista prva stoletja, pa se enemu oglasil ta črni, pa je rekel, glej, pa zakaj toliko postiš? Jaz to nimam oči nad mano, jaz tako ne jem, ne? Pa kar nekaj bediš, vse jaz sploh ne spim. Ti bom pa povedal, veš, kaj pa me res nervira? Ko si miren, pomirjen, ker jaz nikoli nisem. Ampak stvar je v tem, da pa prideš res do te pomirjenosti, pa tudi treba malo, ne, postiti, bedeti in pač te virske podvige je treba dati malo skozi, ne, malo romati, malo kakšno dobro delo, ne. Se kaj dosti tak danes nismo sposobni, ampak ajde, malo, ne. In tako da ja, imamo to pripravo. Najbolj pa čutim, da res nisem od tega sveta, ker je moj božič 7. januarja in moram preživeti tisto norenje silvestrsko. Ko sem pa na najstrožjem postu na vodi, ne, ko pa vsi nazdravljajo šampancem, ko je mize se krši bijo, ne, ti pa si na kruhu in vodi takrat, ampak so mi tisti trenutki res v eno tako prav notranje zadovoljstvo. Res konkretno začutim, da pripadam nečemu drugemu. Ne. In ne da mi, ni mi. Vse je itak toliko dni, ko se kar naprej nekaj proslavljamo, pa jemo, pa nazdravljamo. Ne. Tako da nimam, sem prav začutim, ne vem, neko čudno duhovno veselje. Ne. Gospa Milada, kaj je največje darilo, ki vam ga je Bog podaril? Ja, on sam. Ne. On sam je tisti največji dar. Ne. Potem seveda življenje, ampak v njej imamo večno, ne, kaj ta leta, pač, ki jih preživimo, če bi bilo sam to, ne, nekako premalo, z ozirom, kaj je v njem obljubljeno in kar vemo, da je res, ne, se nam to odkrije. Potem pa seveda ogromno drugih stvari, da sem imela res lep poklic, da so se mi lepe stvari dogajale. Najbolj to, da sem mama, da moja hči, moja vnukinja, moja družina, vsa, najprimarna, ki je dva brata, sestra, nečaki, ki je res velika. Pa mi še imamo, ne, kot južnjaki za bližnje sorodstvo, tudi, ne vem, daljne bratrance in to, tako da res velika družina. To mislim, da je veliko darilo, ne. Pač vse to, mislim, vsak dan nekak čutim kot darilo, ne. Sploh, če sem se sposobna ustaviti, pa si reči, glej, ne, kaj vse bi lahko bilo, pa ni, pa glej, kakšne lepe stvari se dogajajo. Ker se v bistvu človek začuti kmalu, da ne potrebuje preveč, ne. Lahko, ne vem, neznanega srečaš, pa ti reče, kaj lepega, pa je dovolj za tisti dan, ne. Ali pa prebereš kakšno fino stvar. No, zelo rada berem preveč, ne, prav. Narava, se pravi, toliko je vsega, res izjemno bogatstvo za vse nas. Imate morda za naše gledalke in gledalce kakšno božično voščilo? Ja, tako kot je pač, v navadi, res ne bom našla pravih besed, ne. Ampak bi res rada, da ta čas začutijo, kar je, ne, kot čas res najverjetne milosti, božje nežnosti in predvsem upanja. Mislim, da nam
skozi ta praznik tudi za naprej, ne, se bodo drugi prazniki, ogromno vsega se bo še zgodilo in res bi rada, da začutijo lepoto tega praznika. Ker v bistvu, ko začutiš lepoto tega praznika, postaneš odprt za vse dobro. Gospa Milada, hvala lepa za vse, kar ste nam podelili. Vam, gledalke in gledalci, pa hvala, ker ste bili z nami. Želim vam lep, vesel in miren Božič.